Lep, z Bitcoinom sem se jaz po mojem srečal med prvimi sigurno ljudmi v Sloveniji, ker je bilo to že leta 2010. Hadouken! Preden začnemo bi vam rad pokazal eno hudo brezplačno igro in sicer World of Warships. Ob pogledu na to igro sem se takoj spomnil mojega obiska bojne ladje v San Diego in hvala World of Warshipsu na sponzoriranju tega videa. Vrhunska taktična igra, v kateri upravljate in se bojujete z velikimi zgodovinskimi ladjami. Lahko se igra s prijatelji povezanimi v time. Prelepe mape, preko 400 ladij in od sedaj naprej tudi na konzolah. Obiščite link za World of Warships Legends v opisu videa in ob registraciji preko linka v opisu dobite posebni paket v vrednosti 25 evrov. Kaj se dobijo ob registraciji preko linka? 200 dublonov, 2 full hude močne ladje, 20x Restless Fire Camouflage, 2,5 milijonov kreditov, 7 dni premium akaunta in velja samo za tiste, ki se registrirajo prvič. S tem, ki boš downloadil to igro preko mojega linka, boš podprl mene in moj Dinoti YouTube kanal. Ful ti hvala za to in želim ti dejansko, da uživaš v tej igri in občutiš, kako je biti mornar na bojni ladji. Evo, ljudi moji, moj prvi podcast, da ni v povezavi z gamingom. Dejansko sem jaz tole že delal, ampak smo vedno pol igrali igrce, pa pri meni so bili. Tako da sem se tokrat odločil, da bom naredil Discord podcast. Tole zdaj čist prvič, tako da mi ne zamerit. Pa malo prej sem bruhal, ne trikrat, pa ne dva proljava sem imel, tako da sem malo še omotičen. Upam, da vam nisem pokvaril oziroma da vas nisem odgnal takoj. Ampak imam gosta na moji levi desce, ne vem, Andreja P. Škraba. Kaj P pomeni? Uf, to pa, to je pa vprašanje, to je zdaj že legendarno vprašanje na internetu, ampak jaz vedno rečem, da tist, ki zna malo poguglat, lahko najde. Andrej Penis Škraba. Jel, a je tako? Jaz bi prav... Ne, ni to, ampak je odgovor tam zunaj. A ne, dobro, bomo poguglal. Dej ti men povej, dejansko se mi da ne poznava. Ampak vem, da si me ti pofollowal enkrat. Zakaj si ti mene pofollowal, prvo mi povej? Ne spomnim se, ampak poznam te iz, seveda iz, iz filma Čefuri Raus, potem pa tudi iz YouTube-a, ne. Po moje sem enkrat dobil kaj recommended, pa sem malo pogledal, kva se afnaš in sem pogledal par videov in zdaj moram reči, da kar redno spremljam predvsem tvoje te potovalne vloge, to mi je super. Hvala, da dejansko si se oglasil, sem te prečekiral in sem videl dejansko, da ustvarjaš, da delaš zanimivo vsebino, čeprav na Instagramu toliko ne, ampak si tudi YouTuber, kar sem ugotovil tako pol ure nazaj, oziroma eno ure nazaj. Vedel sem, da pomagaš osnovnošolcem, srednjošolcem matematiko, da si dejansko pač matematik, to sem vedel, da imaš neke videe, ampak nisem vedel, da imaš prav YouTube kanal in imaš dejansko več subscriberje kot jaz, tako da svaka čast. Kaj, a res? Več subscriberje imaš, ko sem kako, what? Ampak, pa sem se potalažil dejansko, da imaš vse šole, pokrivaš po Sloveniji, vse sreko, ok, najmo bo. In sem te nazaj pofollowal in pa sem te malo spremljati začel po teh zgodbicah, oziroma storijih, kjer si vprašal, dejte me nekaj vprašati. Ugotovil sem, da imaš, da si ful popularen med srednješolci oziroma osnovnošolci, kot učitelj, ja, kako? Po moje bolj srednješolci, ja. A si ti učitelj dejansko matematike? Ne, pa jaz nisem matematik, to, kar si rekel, ne, to dost ljudi mislili, da sem jaz nekaj matematik študiral, ne, kaj, nisem, jaz formalno sem jaz diplomiran ekonomist, sem ekonomijo študiral, ampak ja, ful velik, predvsem mladih me pa pozna, zaradi tega mojega projekta Astra.si, kjer so te izobraževalni videi, ki so tudi pač na YouTube-u, ne, objavljeni, pa so pa sam embedani v bistvu v moj page. In ja, to v bistvu spremljajo tisti, ki rabijo malo pomoči pri učenju tematike. Dejansko, kje si bil, ko sem jaz bil v srednji šoli? Jaz popraviti povem, jaz sem glup za matematiko kot točak. Znači, najbolj sovražen predmet v mojemu lajfu je matematika. Vedel sem govoril, kaj koji kureče mi to rabi tu lajfu. In sem gotovil dejansko, da je res, da ne rabim. Ampak hvala Bogu, da so ljudje kot ti, ki rabijo, zato da lahko druge učijo. Ne, narobe razumeti, nijem noč proti matematiki, ampak enim ljudem pač ne leži, oziroma rabijo ful dolg časa, da dojamejo, eni pa takole.
Jaz sem bil bolj človek, ki mu je šla angleščina, se pravi, to se nisem učil nič. Nisem bil toliko dovzeten za čase, pa vse, kako to gre. Meni je vse šlo, kako bi rekel, po posluhu. Ker sem gledal te filme, igral sem igrce in se veš, tam si se ful naučil. Ja, ja. Matematika ja, ja. Pa tako, katastrofa. Mislim, moja zgodba je, jaz sem bil dober v osnovni šoli, nisem bil odličnjak, nisem padal. Ampak vem, da za 8. razred, ker je bila 8 letka, ni bila 9 letka, sem jaz imel tako same šute in ko so prišli te eksterci, ali kaj so že bili? Ja, jaz sem tudi imel še eksterna preverjanja. Sem te eksterce jaz pisal od 40 točk matematiko 32. Tako jaz, ko sem imel... Kako se to spomne, že se to sploh ne spomne. Zato, ker to je bilo tako neverjetno. Jaz sem šute imel, ampak ko sem dobil tiste eksterce, je bilo to tako osnovno, lahko... Zdaj, kaj to? To niti blizu ni tistim, ne vem, zadevam matematičnim. In mi je učiteljica zaključila dvojko, brez da sem kar kol popravljal. A me razumeš, nisem rabo popravljal nič, pisal sem 32 eksercij, rekel, imaš dve. In to mi je bilo tako, what? In potem sem šel na 3-letno, tam je bila lahka matematika, sem šel na plus 2, smo pol muljavili, sem najdel enega, ki je bil glup za anglo, jaz sem bil glup za mato, sva se sedla skupaj, sva menjala teste in na koncu plus 2 sva šla vsak na svoj izpit, on na mato, jaz na anglo in sem jaz matematiko celo imel 4. A pojma nisem imel. Tako da sem dejansko ugotovil, da si ti ful dober matematik in sem sprašal, kje je ta človek bil, kje je bil ta internet, da si dejansko ti lahko pogledal in si prevrtavil in kolikor sem gledal, razlaga je tako v redu. Tako lepo razlagaš, ni uno, kolikor naši učitelji, ki so oblike. Ta, neki, znaš, ne znaš, aj ča. In pa mi je fotar eno inštruktorca hudo nabal v 8. razredu in je prihajala, ok, to je bil plus, dejansko zdaj tega ne bi bilo. Jo je najdu na postaji in sem jo srečil prejš 2 meseca nazaj ali 3 meseca nazaj, zdaj že stara baba, jaz svoj S2000. Jaz ko, kje si? Bojana je bila. Tako me je gleda. To je bilo 25 let nazaj. Kdo pa si ti? Jaz ko Dino Unka si ga učila matematiko. In tako gleda. Dino, o kjerov to imaš? Buš plehrca. Veš kao? Ampak ja, dejansko se spomnim in sem si rekel svaka ti čas, da si to astra.si. Spod imate link, pogledajte si njegovo stran. Koliko imaš to video? Okrog 2500. 2500 video. Ja. Ampak to si v roku 10 let naredil. Ne, to sem jaz delal kakšno leto pa pol sem to delal, tako skor full time. Takrat nisem imel mogoče kakšno študentsko delo, čist tako neki side job. Ampak ja, tisto leto sem preživel v svoji sobi in sem samo delal te videe, non-stop. Ok, ta tvoja stran je dobesedno brezplačna in ja, sem videl, da imaš spodaj tudi PayPal. Donacije, ja. Dej mi povej, kako se kaj Slovenija odziva na donacije za take stvari? Jaz z donacijami zaslužim za par dobrih kosil na leto, tako da niso to neki bajni zneski, tako da moji prihodki prihajajo iz drugih naslovov. Mislim, zdaj vem, da je ta donatorska kultura je sploh v Ameriki pa teh pač drugih državah, zahodnih, malo bolj razvita, to pri nas še vedno je tako, no, se ne dogaja ful pogosto. Vsake tok časa seveda ljudje donirajo. Malo je tudi zdaj pomagal to, da sem jaz pred kakšnim letom sem naredil redesign te spletne strani in je zdaj bolj jasno tudi, da se to da podpreti na tak način, tako da zdaj je teh donacij malo več. Ampak ja, lej, ta stran je zdaj že kaj, 7-8 let, sigurno jo je uporabil do zdaj že ene 50 tisoč po moje dijakov ali pa še več. Mislim, sploh za maturo vsako leto se s temi vsebinami pomaga oziroma se pripravlja na maturo, ne, pač par tisoč dijakov, toliko jih je v generaciji. Do zdaj sem imel pa veš koliko donatorjev, mislim, da slabih 500 v vseh teh letih. Nek je, ampak recimo, da je poprečna donacija temene, kaj jaz vem, med 3 pa 5 evrov, bi jaz rekel. To je ta klasika, pa še PayPal. Tako da lahko si, pol, če to malo preračunaš, ne, lahko dobiš neko cifro, koliko sem jaz izdonacil. Slabe 2 jurja, če odbiješ PayPal, banka, ono, ovo. Ja. No, vse, jaz imam ta denar, koliko na PayPalu, pa si kakšne stvari pol kupujem. Enako, čisto enako. Ja. Tako da ja, se pravi astra.si, kje se dobil navdih za ime?
Zvezde. Zvezde, tako, jaz sem tak space geek, tako da sem rekel nič. Matematika je osnova fizike in vesoljske znanosti in če hočeš do tja prideti, ne, do zvezd, trabaš matematiko, tako da v bistvu čist taka zgodba neka. Pa s čim se ti ukvarjaš? Kva delaš, de? A kriptovalute ali... Vse to, kar si naštel. Drugač, jaz karierno sem marketingaš, se pravi, sem bil zdaj... V bistvu ja, že ene 8 let gradim svojo kariero v marketingu. Bil sem vodja marketinga pri EKVB-ju. To je to podjetje, ki dela vodna hlajenja za računalnike. Ja. Oni so zelo uspešni, zdaj leto, lansko leto so bili gazela, tudi pač globalno, pač te izdelke, ki se globalno prodajajo in so zelo, zelo popularni. Potem sem pa, ja, to bo zdaj že 4 leta nazaj, skoraj že 5 let nazaj, sem pa šel v NiceHash, sem postal vodja marketinga pri NiceHashu. To je pa tudi slovensko podjetje, kripto podjetje, v bistvu NiceHash je posrednik za računsko moč za kriptovalute, se pravi, to je taka tržnica, kjer lahko ljudje najamejo druge računalnike od drugih ljudi, ki so povezani in jih uporabljajo za rudarje. A to je tisto, ko kupiš rige po 4, 8, 12 komade? Ja, ja, ja. To v bistvu, lahko tisti, ki so gameri, bi to skoraj da mogli poznati, zato ker je zelo preprosto ta NiceHash miner, ki je softvera, ne, s katerim pač to počneš, ko to inštaliraš in pač oddajaš svoj computing power oziroma svojo računsko moč temu omrežju na NiceHashu. Sam zato moraš imeti kar tvoren grafo. Ja, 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 sej na NiceHashu je ta profitability kalkulator oziroma kalkulator profitabilnosti in ti lepo pokaže, kakšni so zaslužki zdaj za določene grafične kartice. Pa daj mi povej, s časoma, a se zdaj bolj splača to delati ali se prej bolj splača minat? Veš kaj, v bistvu ena posebnost je tle, ne, zdaj ti kot nek, rečemo temu, domač uporabnik, mehen uporabnik, imaš en PC, ti ne moreš zdaj podpirati s tem PC-jem Bitcoin omrežje, recimo. Ne? To se zdaj dogaja samo na profesionalni opremi, na ASIC-ih se reče, in to delajo profesionalci. Kar je pa posebnost NiceHasha, ne, je pa, da lahko ti z eno grafično kartico služiš, zato ker NiceHash v bistvu ni pool, a ne, kjer bi se miner združeval, ampak je v bistvu tržnica, kamor ti oddaš svoj računalnik in pol ga drugi kupci, a ne, zakupijo. To je kaj nek Uber, ne. Aha, to je neki posrednik varianta. Tako. Tako da ja, da se. Se pravi, lahko tudi mehen uporabnik, predvsem na NiceHashu, a ne, lahko zasluši. Zdaj, kakšni so zaslužki, točno ne vem, v dobrih časih se to giba, ne vem, 2-3 evre na dan z neko uredu kartico, ne. Tako da nekaj se da na mesec zaslužiti, ne. Tudi kartice za tega, ker so zdaj ful drage, se jih da malo odplačati, ampak ja, moraš si neko računico naresti, ne, tudi odvisen, kakšna je elektrika, kakšen je strošek in pa. Dej mi povej, mi dva sva se pogovarjala, bo zdaj šla, če sva že glih, ja. Pri gamingu, racingu, sim racingu. Nikoli se nisva dobila, sva govorila, da bova onova in je pol nekako izletilo, da nisva, tako da to me v planu še pridem. Maš rig, računalnik. Ej, v bistvu bom najprej povedal, kako sem do tega pršel. Nekje v osnovni šoli, to je bilo, kaj sem stari, tam 2001, 2002, smo ful igrali Need for Speed, ne. Takrat je bil Need for Speed Hot Pursuit 2, to je ona klasika, ne. In valjda na tipkovnico, ja, tist na tipkovnico igrat, je bilo tako malo smešan, ne. Pa sem pa se ugotovil, pismo, sve lahko ti volan kupiš, ne. Tam v Big Bangu sem videl, pismo, to neki volani obstajajo, ne. Kaj če bi jaz to nabavil, ne. Pol nabaviš ti z volan, ga namonteraš na mizo in si cel srečen, ka lahko zdaj šoferaš, ne, dejansko z volanom. In moj prvi volan je bil, in sicer je bil nek plastičen, ker nisem imel fudnarja, mislim, itak so mi starši to mogli kupiti, bil nek Trasmaster, nek Ferrari, ne vem, pač nek. Ja,
360 modena, mislim da je bilo. Ja, ti se s takimi plastičnimi unimi klamfami se za mizo zašraufa, ne. In nač, mislim, to je mene ful potegnane. In valjda pol, če ti je nekaj všeč, itak ugotoviš, da več denarja, ko imaš, boljše stvari si lahko kupuješ, ne, in pol sem jaz, ko sem začel malo delati kot študent, sem pa začel, oziroma kot dijak in tako naprej, sem pa začel malo več vlagati tudi, ne. Tako da pol sem si pa kupil G25 Logitech, to je bil pa tak prvi res malo bolj konkreten volan, ne. Tudi bil je malo dražji, kot kar uni takrat za 50 evrov, pa imel si tist menjalnik, ne, in to je bilo. Mislim, to je bilo. Spomnim se. Smo igrali, je bilo tam na izložbi in smo šaltali, kar druga, Kari, treta. Ja, sej eni volani plastični so imeli tako nek šalterček, neki smešen ga, veš, tako malo za gor pa dol, ampak taj imel prav uno, prva, druga, tre, mislim, to je bilo res Amerika, ne. Ampak še vedno, ne, sem imel skozi to namonteran tako na mizi in, a veš, pa se malo tisto, moraš si namonterati vedno, pa pol odmonterati, pa tako, pač malo je, malo bedno, ne. Pol pa v bistvu se je zgodilo to, da sem jaz, ker takrat sem s tem volanom ful igral Test Drive Unlimited, to je bilo po mojem nekje 2.6, 2.7, ki je bila tudi res nora igra, ker to v bistvu je bila tako, bil je cel otok, Hawaii, ne, in ti si bil online, se pravi, skozi si bil na nekih serverih in so bili drugi igralci in to je bilo tudi čist hudo. Pol sem pa v bistvu kupil si svoj prvi PlayStation, to je bil PlayStation 3, ki prej sem bil skozi na PC-ju, sem rekel, bom malo sprobil še konzole in na PlayStation je bil pa Gran Turismo, ne. Je bil pa Gran Turismo, ne, ampak, a veš, PlayStation sem imel pa tam, ko sem imel TV v dnevni, ne. To zdaj, kje bom un volan na monteru, ni šans, ne. In sem pa razmišljal, kva čem, ne, in sem pač malo raziskoval in sem ugotovil, da obstajajo sedeži, ne. Play seat, a veš, da ti pismo lahko imaš sedež, stari. Eureka. Ja, ne. In, ampak takrat je bilo to, a veš, ti se, to si folk ne predstavlja, ampak tako, da veš, 10-15 let nazaj je bilo malo težje stvari kupiti po internetu, ne. In jaz sem najdel na Bohi enega modela iz Maribora, ki je to prodajal in mislim, da sem se dobila na Trojanah, a veš, tako kao, na pol poti, ne. In on meni un PlayStation, mislim, un PlaySeat mi prpela, jaz sem v avto. Stari, ker to mrtka videla, ker sem jaz to domov prinesel, da bo to zdaj ten sred dnevne, a veš, da bom jaz igral. Ona rekla, da si ti zmešan, šlo, daj to vrš stran, ne. Jaz pa, ne, mam, jaz moram to, hočem voziti, ne, ja, mi je dovolila, pa da se to tam imel. Ja, veliko smo pol to igrali, tudi tako s friendi, pa to, Gran Turismo sem bil velik fan. Veš, s katerim Gran Turismom sem jaz začel? Jaz sem v bistvu začel s petko. To je že dolg časa, sem že pozabil. Jaz sem igral enko, dvojko, trojko. Trojka je bila na dvojki, ja, tako je bila. Pa šterka je bila še na dvojki, pol pa petka. Pol je pa v bistvu, vmes je bilo kar nekaj časa brez. Vmes je bil še nek prolog, Gran Turismo 5 prolog, ki je bilo sam nekaj tako, kar nek demo, tako kar nekaj. Pol je pa petka prišla in tisto je bilo res, tisto je bilo res. Mene je zgubil tam Gran Turismo, pri petki me je zgubil, kakor si ti rekel. Mm-hmm. Neki so nehali, ali kva je bilo, so dolg časa rabili za razvijanje. Ja. Ful se je čakal to petko. Pa sem jaz bil pa star, kva sem bil tukaj ten 24-25, pa sem se pa jaz preselil, ne, sem se odselil pač v nek svoj flat, sem najel. In poklej nisem, to sem vse pol doma pustil, ne, bratu sem pustil TV, vse sem pustil v bistvu doma. Pol je pa takrat, ne, to se prav spomnim, to so bila leta 2014-2015, je pa prišla Assetto Corsa. To, ne, je bila pa pol prva v bistvu tako res neka simulacija, ker sem jaz skozi govoril, kao Test Drive Unlimited, to je najboljš, Gran Turismo, to je najboljš, ne. Pa pa, ker sem Assetto Corsa enkrat sprobil, ne, ker je pa simulacija. Mislim, to je pa, to je pa... Počakaj, Gran Turismo ni simulacija. Veš kaj, Gran Turismo je tako, Gran Turismo je taka, ni simulacija, ampak največ, kar imaš log, da rečeš, da še ni simulacija. A niso oni napisali, Gran Turismo The Real Simulator. Ja, The Real Driving Simulator. Nekaj tazga, ja. Ampak pa, če veš, vse tudi omejen si malo s konzolo, pa to, ne, ne moreš zdaj čist... Ni modov, ni nač. Ja, in Assetto Corsa mi je postala pol number one igra za vozit. Tudi modding community je ogromen pri Assetto Corsi, tako da imaš vsega svašta, kar si zamisliš, lahko tam voziš. No, pol, ne, pa pa valjda, pa z leti, ja, veš, tudi malo več zaslužiš, lahko malo več porabiš za ta hobi.
Sem si pa pol kupu, jaz sem imel un Playseat Evolution, čist navaden, kaj imaš štango, tako med nogami, veš, to me je vedno full motal. Pa sem si pa A to kupu je on, ki tega se Playseat. zloži, ni. Ko nima enega tazga, da se Ne, zloži. tisti, ki se zloži, je, tisti je še en mal bolj tak, rečemo, jaden, ne. Jaz sem imel unega Evolution, pač ta njihov najbolj tako, rečemo, best selling soul. No, pa sem si pa kupil pač en njihov ta flagship model, ki je pa tako full, pač full je dober, full je to dobro ogrodje, pa vse sem zamenil, šel sem vse na Fanatec, ne. Bazo imam to, Club Sport 2,5, se vem, da je zdaj prišla tudi ta nova Ultimate, ali kako se imenuje, ne, Podium, Fanatec Podium, ampak tisti je, ne vem, 2 jurja, to pa Se zdaj imaš sem ta tudi novega probal. DD1, direkt Ja, no, DD1. sej, to sem jaz probal, to sem jaz probal na sejmu, sem bil v Nemčiji par let nazaj, ko so oni to predstavljali. Pa pismo nekako tako, vse je full močen volan, res. Ta tork ima, se pravi, navor volana je izjemen, ker je itak direct drive. Ampak te belt-driven volani so meni, ne vem, nekako lep občutek je, a veš, tako, ne. Se tudi jaz ne vozim toliko teh dirkalcev, ne? To je bolj za tiste, ki full dirkalce vozijo, veš, da imajo res, GT3 tam je pa to. res ja, je res full močen volan. Tako da mi ta čisto ustreza, kam zdaj, pa imam te pedalke V3 od Fanateka, so mi tudi čisto kul. Veš, pa na tem volanu lahko menjaš, ne? To je baza plus volan, ne? In pol volan lahko daš ti dol in jih Ampak menjaš. koliko imaš volanov? Okay. Imaš enega ali imaš več? Ne, veš, koliko imam? Štiri volane imam. Aha, se pravi, kakšne Tako, vrste tako. volanov imaš to? Veš kaj imam? Pač imam enega navadnega GT, se pravi za, rečemo, za navadne športne avtomobile. Pol imam tegale od McLarena, GT3, pol imam Formula 1 volan, pol imam pa še enega tega majhnega za te formule okroge iz 80-ih, a veš, Oh, te ta mali volan. vsak tak volan je tam 200-300 evrov, ne? Ja, no, ampak začel sem jaz itak, imel sem TV za to, ne, pol pa kaj VR prišel, je pa To me zanima. Jaz sem sem šel. probal VR, Oculus Rift, prvi, ki je prišel ven, bratrancu Nemčiji ga je prednaročil, dobil ga je takrat, ki je to ven prišel, takoj med prvimi. Meni je slabo ratal takoj. Bruhanje v glavi, vrtoglavica. Ti povem, da mene je 2 dni držalo tale bruhanje. Se pravi, slab občutek. Ampak samo, če sem se premikal. Če sem stal, pa neki mahu, je bilo v redu. Ampak jaz se nisem premikal, da sem vozil, bog ne dej. Sem tam neki hodil brez veze, pa to, veš. In pol, ko gledam, taki kotik, ki dejansko vozijo, ker se to tako hitro premikaš. Ne vem, pogovarjala sva se neki, da je ta tvoja verzija, imaš neko novejšo verzijo, da je drugačna, da je boljša. Jaz sem v bistvu imel tega prvega development kit, se je to še imenovalo takrat, ki je bilo v bistvu samo za developere, potem je DK2 prišel, development kit 2, potem pa prišel ta prvi komercialni v bistvu Oculus Rift in jaz sem imel to, tega dvojko in ja, tisti mislim, a veš, tisti je bila zelo slaba resolucija, ne, majhna resolucija. Recimo tisto sem jaz probal v Assetto Corsa, to nisi videl, pač zaradi teh pikslov, ki jih je bilo toliko malo, to nisi videl na progi, nisi videl 100 metrov naprej. Tako da to je bilo res. Pa sem imel okay, Bil občutek je. slabosti, to okej. Veš kaj, na začetku sem imel, sicer nisem nikoli menil sile na bruhanje, imel sem nek ta, ja, kako se temu reče, neka nožje feeling, se pravi, ja, neka omotica, no. Veš kaj, v bistvu sem se jaz navadil na to. Nekako sem šel čez to in pol vedno boljši, ko so postajali te headseti, ne, pol sem jaz imel, kupil sem si pol HTC Vive in tisti je bil velik preskok na to, koliko ti v bistvu vidiš jasno okolico, ne. In koliko jasno vidiš te, v bistvu, to pač Te elemente, števce pa in to. tako naprej, Dejansko ja. ti, ki premikaš glavo, kot da si v avtu. Tako. In a Ni veš, tako, kot dobro mi je tudi na. omejeni na ekran. A veš, Ne, pa ne ne, veš ne, ne, ne. nič. Pa si moraš štelat, pa ne vem neki. Dejansko ti pelješ, pogledaš ga levo, uno, dol. In jaz zdaj recimo nikoli ne bi šel nazaj na ekran ali pa televizijo voziti, ne. Jaz imam tudi tako, ta sedež imam tako v neko kotu sobe, ne. Sploh ne dabeš niti postavitve neke hude, ker itak ti si daš ekran na glavo, ne. VR je meni res killer app za sim racing, pa tudi za letalske, no, simulacije, to sem tudi malo sprobal pri enem kolegu, ampak ja, za to, če si sim racing entuzijast,
Zame VR, ne, se to, to tako, malo so deljena mnenja, eni pravijo, ja, tri monitori je kao the best, ne? Eni pravijo, VR je the best. To je stvar okusa. Ja, zame osebno je VR, ne, ker je pa, tudi zdaj že toliko dobra kvaliteta. Pa je ta VR, zdaj, jaz vem, par let nazaj se je ful govoril o tem VR-u. Zdaj, ne vem, ali sam to jaz, dejansko ne slišam več toliko veliko o tem, ali sem pa jaz zaspal. Zdaj, kar je trend, je to, da so te headseti postali standalone, se pravi, da je v bistvu procesiranje slike se dogaja noter v headsetu. Ne? Kaj včasih ni, tega to ni obstalo, ti si mogel to priklopiti na računalnika. Ne? Zdaj pa tako. Zdaj pa Quest 2, to je ta od Facebooka, nekaj Facebook je kupil v bistvu Oculus pred leti, je pa standalone, se pravi to pomeni, da je ta procesor pa vse se dogaja not v headsetu. Tako da tega se full prodaja. Quest 2, mislim, da stane ta nekaj 300 evrov, 400 evrov. Sploh ni to več tako drago, kot je bilo? Ne, se ni, pa tudi kvaliteta je kar dobra. No, jaz sem za nov let sem bil pri enemu friendu. Čakir ga imaš ti zdaj? Jaz imam HP Reverb. Pol je prišel še HP Reverb 2. To je v bistvu tak, če ti na Steamu, to ga Valve ga prodaja. Ne? Če imaš ti na Steamu, če greš v trgovino, oni to full reklamirajo. To je v bistvu njihov flagship headset zdaj, ki je tudi bil za promocijo te Half-Life Alyxa. To je najboljša VR igra daleč, ker je pač narejena dejansko za VR. Jo moraš igrati v VR-ju, da občutiš celo kvaliteto. Imel sem takrat lih srečo, ker se je začela karantena. To je bilo marca 2020, ko je prišel ta Half-Life Alyx. In sem imel cajt to igrati skos. Ne. Jaz tudi gledale sobo, ki imam splnjen pohištva noter, ker, zato da imam za VR. Ne, tako da. Ja, daj mi zdaj povedz, da je ful govora o metaversu. Ne? Ja, no sej, to sem hotel omeniti. Zdaj, v bistvu, to je pa zdaj nek nov potencialni zagon spet za VR, da to še malo bolj v mainstream pride. VR so bolj nišne stvari, se pravi, ne vem, sim racing community, ta community, ki se ukvarja z letalskim simulatorjem, flight simulator, ne, na VR je ful dobro igrati, recimo Half-Life Alyx, ni toliko ful, ni ful velik igra, ne, ampak ja, če imaš mašino, ker možeš imeti tudi dobro grafično kartico za to. Ker sva glih pri metaversu, tema, katero ti poznaš zelo dobro, so kriptovalute, to sem takoj ponjušil. Na tvojemu Instagramu so samo, ne vem, 6 slik in te so skupi to the moon, po mojem si fan Dodge-a. Ne, nisem fan. Vem, nisi fan. Elon Musk je to. Jeff Bezos. Kaj si misliš o tema dvema modeloma? Ker ga imaš raj, če imaš? Le, v bistvu, ker ga imam raj. Nekak mi je malo bliže, mi je mogoče Elon Musk, vsem zaradi tega, ker je inženir in so mi te stvari, ki jih on dela, so mi zelo zanimive. V bistvu, tako, če sem čist iskren, o Jeff Bezosu niti ne vem, neki ful velik. Mislim, poznam tisto neko osnovno zgodbo, kako je Amazon nastal. Nisem pa bral tako nič o njemu, niti se nisem kaj dosti pozanimal. Sem pa bral od Elona Muska to njegovo biografijo. Izjemna zgodba, ne? Sej, pač splet tolkih srečnih naključij, sej jaz itak zagovarjam to tezo, da v življenju je več sreča, kot karkoli, ne? Tako da rečemo, da mi je bliži Elon Musk zaradi podjetij v industrijah, kar me mogoče malo bolj zanima. Tesla, elektrika. Kaj si misliš? Tesla, SpaceX. Mislim, lej. Ti si fan avtomobilov, ti si fan zdaj, a veš, to je zdaj tako. Jaz sem fan avtomobilov. A si petrolhead? Jaz sem petrolhead. Verjamem, da prihodnost avtomobilizma v mestih so neki pač električni avtomobili, okolje, uno, gor, dol. Ampak moj, jaz bom vedno tisto avto, ki bo imel za užitek, bo pa bencinar. Tako da. Tukaj pa me ne bo noben prepričal, da je elektrika lahko boljša. Kaj si misliš o dizelaši? V bistvu ful nabijam za ta sintetična goriva, ne? To se zdaj ful, veš, znamke, kot so Porsche, Lamborghini, Ferrari, za njih bi bil to veliko darc, oziroma tako nekak te brende ljubitelji avtomobilizma pač povezujejo z medicinskimi motori in seveda zvokom, ki ga imajo te motori. Ne. To je vse in, dejansko res. To je vse, kar to je tis, kar ti da tril, zvok. Tako. Pa greš lahko 50, če je zvok, si ti ves na hajpan. Jaz sem to držel, ko sem bil star 14, sem imel Pony Expressa,
ker se je drl k prasica, 55 je imel maksimalno, pa sem kupil BT-ja, pa je BT pre 50 bil čistih, pa mi je bilo, kva je to, in se dejansko pol z BT-jem šel, to je Tomas BT, 90 in se je drl. In se dejansko enkrat hitrej šel, da sem dobil isti feeling, kva to leti. In zdaj, danes mi je na Instagram poslal, glej Dino to, in je dal novega S8, ga je snemil, prbil gas, in tako, leto, in tako gledam, in ono tako, boring, dolg čas živ, tako, what the fuck, stari, on je držal, on števci, on digitronski bil, nobenega zvoka, nič, lockdown šel 200, ampak sorry, jaz tega nisem čutil in jaz to vedno govorim, moja je 2000 zakon, glej, ta avto je najboljši avto za ta dnar, ker ti toliko užitka da, par toliko mal inputa, outputa, to ljudje spoh ne morajo razumeti, jaz vsem tem govorim, ljudem, ki te avtomobile normalne vozijo, BMW, Audi, Mercedes, Golf, GT, to je vse boring. Zakaj? Ker ti sta avto, ki greš 200, ti noter dobesedno spiš in pol oni vsi te auspuhe odpirajo, pa lopute dajo, pa da poka, da saj malo dobi nazaj tiste moči oziroma feelinga. In te električni avtomobili, se ne rečem, se čutiš tist tril, smo vozili Tesla. Ja, ni to to. Smo videli, kako je skočil. Mislim, da obesedno so drugi avtomobili stal. Mi smo skakali, Kenny Grasshopperi smo bili. To smo jih kar preskočili. Ampak ni bilo onega, ne vem, zvok, ne vem, a smo mi tako vzgojeni ali kva, da smo s tem zvokom, mogoče naslednje generacije ne bodo. Lej, sigurno. Veš, vsaka generacija ima neko svojo ero avtomobilizma, tudi neko svojo ero dizajna, a ne? A veš, kaj, če ti naše fotre oprašaš, njim so tisti 70-ih, ker so oni bili mladi, ne? A veš, in to je njim pol nek sanski in oblika in ne vem, zvok in ne vem kaj, ne. Nam so mogoče, ja, jaz da veš, jaz recimo osebno sem ful za Lamborghini, ne, to so tudi pač moje sanje. Kako se reče, Lamborghini ali Lamborghini? Reče se Lamborghini. Se pravi v en Lambo. Čakamo. Ja, čakamo. Kupu si Bitcoin leta. V bistvu to, kdaj sem jaz prvi Bitcoin kupil, je lahko zavajajoča informacija, ker pa me moš tudi vprašati, kdaj sem jaz ta Bitcoin prodal. Ne? Si, ja, skušnjava je težka v življenju. Tako bom rekel, tisti, ki smo prvič... ali pa dej, sam da zaključim to, ki sem hotel še glede avto povedati. A veš, za me, ja, je Lamborghini in, ne vem, recimo, meni so te, ne, recimo takrat je bil Murcielago, pa Aventador, Huracan, a veš, to je zdaj neka ta era, ki je men ful všeča, ne. A veš, mogoče čez 20 let, kar bo Lamborghini delo, bo men čist brez veze, pa bom jaz hotel te avtomobile, ki so zdaj, a ne. In to je, ja, vsaka generacija in te, ki so se danes rodili, mogoče bojo njim te avti, ki imajo zvok in bo čist bedno, ne. Ja, kao, prav zgodovina. Jaz sem drugače iz časov kontača, pa Diablota, tako da jaz se spomnim, kontač je bil Bogi Batina, pa Testarossa od Ferrarija, Miami Vice Old School serije iz 80-ih, to je bilo kultna serija. To sem jaz gledal, ko je to bilo vzun, se pravi, toliko sem strži. Drugače, ja, da se vrnem nazaj na kriptovalute, kdaj si kupil, kaj si kupil, koliko holdaš, kakšne strategije, da je malo... Lej, z Bitcoinom sem se jaz po mojem srečil med prvimi sigurno ljudmi v Sloveniji, ki je bilo to že leta 2010, takrat... Sam takrat ni bilo tega, ne, feelinga, kaj zdaj. Ne, takrat sploh, takrat, ko sem jaz slišal za to, sploh še ni bilo nobene resne borze. To se je prodajalo tako, po forumih. Nekdo je rekel, imam 5000 Bitcoinov, a bi mi kdo dal 10 evro za to, ne. Takrat me je en prijatelj, me je zelo nagovarjal, ne, ker sem bil gamer, ne, on je rekel, le, ti si gamer, to zdaj z grafičnimi karticami se rudar, ne, so kvar rudar, ne, tako, meni se je to vse zdaj nek, kar neki, a veš. Bil sem že toliko star, da sem vedel, da na internetu so, je svega iz vašta, neki takrat so bili ful popularni, neki kazinoji online, a veš, pa neki, nek software si lahko kupil, da si v kazinoju kao neki avtomatsko služil, pa to. In sem jaz rekel, to je samo še ena taka stvar, ne, nek natek, ja. In se nisem kaj dosti v to poglabljal. No, pa pa kar nekak, skoraj sem se gibal v takih krogih, no, geekov, ki so o tem govorili. In pa je v bistvu tudi nastal v Sloveniji Bitstamp, pa ne. Jaz sem Damjana, pa neca... Kjer leta je to bilo?
Veš kaj, oni so v bistvu se spomnil, ko sem jaz prvi za Bitstamp slišal, je, ko so oni to predstavili v Kiberpipi. To je bila ena, nek place v Ljubljani, tam kakšter, ko so se geeki zbirali in so oni predstavili ta projekt. To je bil takrat projekt, tako hobi projekt, veš, za njih. Ne? In so predstavili, imamo ta Bitstamp, tukaj pri nas lahko kupite oziroma trgujete kripto. Takrat sam Bitcoin, ne? To je bila v bistvu Bitcoin menjalnica vseh drugih kriptovalutnih bo. In sem jaz rekel, pismo, pa dobro, zdaj očitno to ni kar neki, ne? Ampak še vedno sem bil ful skeptičen. Sem si naredil pol account, to je bilo 2011, ampak celo leto sem jaz to tako malo sledil, pa nisem nič si naredil, tako da account na Bitstampu sem si jaz naredil 2012 in takrat sem tudi kupil prvi Bitcoin. Koliko je bila cena? Ej, takrat je bila cena, ne vem, jaz sem te Bitcoin kupil tam za nekje, ne vem, 50-60 evrov so bili Bitcoin. Aha, pa je že bilo neki vrednosti. Nekje je bilo, ja. Ni bilo tist 0,10 pa. Ne. Takrat sem jaz slišal za to, ampak, veš, takrat v bistvu sploh ni se niti o ceni govoril. Takrat, čist na začetku, v prvih letih, se je sam govoril tako, da Bitcoin to je nek nov internetni denar bo to, a ne, pa da se ga lahko rudari. Bolje to rudarjenje bilo, a ne. Tako, da lahko ti v bistvu zdaj nekako dobivaš te Bitcoine, a ne. Ampak jaz nisem takrat razumel, kaj to je, kako to deluje, a ne. Ja, ti polka je to recimo zrastel, jaz sem imel teh nekih Bitcoinov. Veš, koliko sem jaz imel takrat Bitcoinov? Nekaj čez 20. Kupoval sem jih tako, pol sem jih kupoval, nisem jih od enkrat kupil 20, ampak vse skup sem mislim, da zapravil ene 500 evrov. Tako da je bila cena po moje še malo nižja. Kaj sem takrat v zlato naredil prvo investicijo. Ne? To je bila moja prva investicija v življenju. Gold. 1000 gold, stari, ja, govoril se je o zlato, ful, ne. In ja, to je bila napaka. Koliko iksov si naredil z goldom v 10 letih? Ej, gold sem, zato sem pol prodal par let nazaj, ma neko nulo, nič nisem naredil. Pol nauka vsega tega je kva hodl. Hodl, ja, for life. Ja, ja. Ne prodaji, glej, zdaj spet govorijo, jaz sem v tej eni skupini kripto traderjev, nekaj časa že in imaš noter par teh traderjev in oni to svetujejo, bla, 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 ne. In zdaj, glih don sem bro, da zdaj je dead cat bounce, vse prodajo v USDT, zdaj bo šlo vse v kurec. Kaj misliš si o tem, ko to sliši hodler? Vsako leto se take stvari, ne, se, če spremljaš pač ta community, se to govori in vedno se to izkaže za napačno. Mislim, se je v tistem kratkem roku, a ne, lahko nekdo zadane, a ne, reče, ne vem, ja, zdaj bo pa cena na tem pošla do te vrednosti, pa pol bo padla. Ampak to je nek noise, ne, to je nek hrup, kaj če ti razumeš, fundamente, a ne, če razumeš koncepte, ki so v Bitcoin, če razumeš Bitcoin protokol, ne, pol veš, da edina smer, ki jo ima lahko cena, je, da bo Bitcoin vedno več vreden. Koliko bo vreden, to res ne more noben vedeti. Glede na čist osnovne ekonomske koncepte, ponudbe, povpraševanja, ja, moje osebno mnenje je, da sigurno čez 100 tisoč, sigurno. Zdaj, v roku parih. To si upam, to si upam napovedati. 10, 20? Mislim, čez 10, 20 pa še več. Odvisem, kje bo takrat fiat denar, kaj boš ti sploh si lahko kupil za, ne vem, $100, ne? Ali pa za 100 evrov, to je vedno treba gledati v primerjavi z fiat denarjem, ne? Ker tudi tako nekako denominiramo, ne? Mislim, tam v El Salvadorju, ki so pa zdaj sprejeli to kot dejansko kot plačilno sredstvo, pa lahko ti dejansko ceno določiš v satoših, ne, rečeš, ne vem, nekaj tam stane, ne. Satoši je delček Bitcoina. Koliko satošijev je en Bitcoin? 100 milijonov satošijev je en Bitcoin. Kaj pa druge kriptovalute? Ethereum, recimo, ki govorijo, da Bitcoin dejansko se bolj uporablja kot neko nabiranje kapitala, ja, ne pa kot neko sredstvo za plačanje zaradi teh fijov pa tega, pa počasnosti. Pa imamo Ethereum. Ethereum ima tudi te fije. Ethereum je služil kot neka baza za vse te aplikacije, ki so nastale. Ne? Zdaj govorijo Solana, da bi premagala Ethereum pa to. Ne vem. Doge. Memecoini, ki so bili zdaj ful popularni. Doge, Shiba. Pa zdaj nazadnje Metaverse coini. Gala, Mana, Sand.
Jaz sem sreča nekaj kupil par mesecev. Jaz sem gledal to in sem mislil, wow, to je noro. In sem kupil nekaj in sem imel vzela X-o kar. Sem bil presenečen, veš. Ampak zdaj vidim, da spet vse dol pada, ampak jaz, moja taktika, jaz kupujem na mesec. Dollar cost average, to sem bral. Lej, to se meni zdi zelo, zelo dobra strategija. Jaz imam recimo en, pa se lahko za foro čaki, lahko ti povem. Jaz imam, to imam recimo narejen za Bitcoin, ne? Ampak recimo, če bi nekdo začel, rečmo, 1. januarja 2018, 50 evrov na teden, bi do, to je bilo do oktobra 2021, bi v bistvu uložil v slabih 4 letih, bi uložil 11.500 evrov, bi naredil slabih 70 tisoč evrov. In ljudje smo pač zelo slabi... Pa to je če v Bitcoin daješ, ali kaj? Samo v Bitcoin, samo v Bitcoin. Tako da te donosi so bili dobri, ja, veš, in ja, fora je to, kar si ti zdaj rekel, ne, da delaš ta dollar cost averaging, se pravi, da na neko časovno enoto skozi daješ znesek noter, oziroma kupuješ, na dolgi rok sigurno boš imel dober donos, ampak problema, ne, zakaj se ljudje tega ne morejo držati, ker ljudje smo zelo slabi v razmišljanju na dolgi rok, ne. Ti si zdaj recimo, ko pogledaš nazaj, ko malo berem te komentarje, ne, joj, 2018, ki je bil Bitcoin, ne vem, 3 urje, ne, kaj bi jaz to takrat kval, malej, takrat noben, jaz sem delal v industriji, pa vem, ne, to smo se sami pogovarjali, ko smo delali v industriji, to noben ga ni to zanimljalo, ne, in takrat noben seveda ni kupoval. Sam 2017 je bil boom. Primer, no, 2017 je bil, ampak 2018 je bil pa že full bear market, ne. Tako da takrat pol zanimanje upade in ljudje pozabijo na to, ne. Mislim, moja zgodba je bila taka, jaz sem 2017 prvi slišal za Bitcoin in Ethereum in to in sem uložil v, ne vem, Bitcoin 400 evrov, v Ethereum 400 evrov. In potem je en prišel kolega, mislim, eden mi je pisal in rekel, da je edino v ta coin neki engine coin. To je novo, to je gamer, ti si gamer. In si rekel, ajde, 100 evrov, bam. Sem dal, takrat je bil 0.12. Ja, to je bilo plazno po cen. No, in jaz 100 evrov. In jaz sem rekel, jaz sem to kupil, jem to holdu i čao. Takrat jaz nisem slišal za dollar cost average, ne. In sem jaz to vrgul na ledgerje, kupil sem si ledgerje, vrgul na ledgerje i aj čao. In jaz sem vedel, da imam ta Bitcoin pa Ethereum in minevala so leta in je padel Bitcoin na 3 urje. In sem jaz še frendu rekel, a svidu, stari moj, budale je dobro, da nismo dali več, vse je šlo v kurac. Propadali. Yeah. 3 urje, prospomnim se. Inač mi to pozabali, jaz sem vsake tog časa malo pomislil, novo, pa kaj se. In zdaj, letos, ko je to začelo rastati, ne, in spet je to začelo govora, jaz kupu da vidim, koliko imam znarja, ne, kaj za to, in sem dejansko, pač je šlo gori, mesec, da sem z Bitcoin per 11.000 kupil, zdaj je bil pa pol koliko 40-50 jurov, ne, 4-5 x-ov, sem rekel, to je, ne, 2 jurja slabe, pa Ethereum tudi tam nekje, tako sem 4 jurje imel, ne, recimo, od 800. In jaz sem vedel, da sem kupil en coin, ampak nisem vedel, kjer ga. Sem nekaj googlil, a joj, tega sem imel propadel projekt. Pozabil. Mm-hmm. In bolj mene en reče, ej, Dino, ADA coin. ADA, to je prihodnost, to je to. To kup. In jaz ko, okej, okay, da kupam prav na Binance. In jaz ko Binance, da naredim profil, vi že imate profil. Jaz ko, kaj? Jaz ko, dajte geslo, tu prijem not. In jaz imam od engine-a sem imel 3 jure. In tako piše, vrhunsko. Kva? In tako, fuck, to je teh 100 evrov, ki sem jaz dal. 3 ure. In pol, ne, en kolega piše, daj, Dino, mi smo v tej grupi traderi, ulet vamo tamo. In jaz uletim trade grupa i oni vsi. Ko grije gor, pobira zaslužek, vamo prebaci, dum. Ja, sem začel to gledati. Jaz sem pol denarja pušnil, ti povem, jaz sem lovil hype. Čiste začetniške napake. Prodal engine, kupil vseh ostalih, so padal, živčem prodaju, dokupu, vamo vrgu nazaj engine bo dubil svoj neki, vamo tamo, prhaj po kupu, se odprl, bum, so pobral denar, dol, hold, prvič sem videl tist, na Telegramu, holdu, ne, se razne slikce, vamo tamo, oh my god, in sam jaz pušno, ne, pol, pa je prišel Elon Musk, dodge, vse prodal, vse v dodge, bam, dodge dol, ne, ampak sem dejansko se odločil, da ga ne bom prodal, ni šans, sem rekel, ne prodam po ceno, ki sem jaz smel, dejansko imam neko upanje, Elon Musk je fan Dogea, videl sem Shiba, pa mi je bilo,
tko, kva, koji kurac ta Shiba tuki fake dođerski, zgin, kao Dodge Killer, in je pol Shiba mela tak blest. Ja sam je kupao jedne 50 euro, pa prodao, pa dokupao, pa sam jedne 20 euro. Pošla tu gor da sam se mislio, fuck, kva se dogaja? Sve se je začelo kaj un kupu unga psa Shiba Inuja, in ga je dvignu in je rekao, maj Shiba Inu. Namest da bi rekao, maj Dodge. In je pol Shiba namest Dodge-a ful zrasla. In je Shiba naredila rastur, itak je vse to bolel. Ampak jaz Dodge-a nisem prodal, sem pa pol, ko sem tam puštil 4 ure, sem porazdelil in sem začel to dollar cost average. Zdaj tako sledim mal trendom, kva kej, folk kupuje kakšni projekti, kej naj bojo, tako kot sem kupil engine-a. Tistih 100 evrov na mesec jaz, če mi porabo ali pa me v denarnici, ne bom umrl. To mi daje pa samo eno upanje na recimo eno penzijo. Recimo en tak penzion. Za 20-30 let, kaj veš? Lahko da bo en teh coinov, ki si dal zdaj 100 evrov not, a boš pa zgubo, no. Ampak je neko upanje in... Ja, itak, itak. Se strinjam. Sej, veš, podobne zgodbe so tudi na delniških trgih, ne. Neki stari fotri zdaj so lahko si milijone izplačali, zato ker so oni že 30-40 let nazaj, ne vem, kupili delnico Apple ali pa neke, ali pa Intel, veš. To so stare firme, ne, ki imajo že dolg delnice. Ja, ljudje smo pa ful slabi, tako kot sem rekel, v tem razmišljanju na dolgi rok. Ne. Mi si ne znamo predstavljati, da ti nekaj vložiš, pa imaš, ne vem, 20 let. Ne. Ampak v 20 letih, a veš, se lahko toliko zgodi, ne, in lahko te vrednosti toliko narastejo, da ja, se čist zna zgodi, da boš zaradi tega, ker boš zdaj, ne vem, 10-15 let pole lepo vlago, da bo to nek tvoj fund v bistvu pol za staro leta. Ne. Upajmo. Delnice, imaš kaj delnic? Delnice zelo malo, tist neki na Revolutu, ki lahko kupuješ Corsair, edina delnica. Veš kaj, za delnice je tako, tako pravijo, ne? Industrija, ki te privlači, ki ti je nekako zanimiva, podjetja, ki so ti zanimiva v tej industriji, ti v bistvu tako jim izkažeš neko vero, ne? Spravo nek, ti verjameš, da bojo oni na dolgi rok recimo profitabilni in imeli neke dobičke in to bi se moglo tudi v ceni odražati. Je pa res, da delance so tudi postale dost podobne kripto, ne, velike tega špekuliranja, prav zaradi teh appov, ne, ker danes lahko zdaj to že vsaka, veš, ti si potegneš app in je zelo lahka pot do tega, da kupiš. Ne. Pomisel, veš, mene, kva mene, da besedno ovira oziroma me, kako bi rekel, bremza, da kupam delnico, je to, da glih to, ki se rekel, jaz kupam app, povežem kartico, potem jaz dam denar in jaz kao si lastim en del delnice. Kje imam jaz kakšne papirje? Ta ja, app se jutri zapre. Skupa, ja. Isto je s kripto, če pogledaš. Če ne, nimaš, kripto, ne, za, v bistvu, če nimaš na njihovih menjavnicah. Tako, ampak to je velika razlika. To je velika razlika. Ne? Ti Bitcoin si vedno lahko preneseš v svojo lasta. Ne? Se to je ta znana, ne, da ne puščati Bitcoinu na menjalnicah. Ja, zato ker obstaja to tveganje, ne, se pravi lahko, ne vem, ali pohekajo borzo, ali ne vem, borza zgubi to, ali karkoli se zgodi, ali pa tebe pohekajo, ne, tvoj account. Če imaš pa ti to v svoji lasti, ne, pa pač noben ne more do tega dostopa. Ja, pri delancah je pa pač, moraš imeti nekega uglednega, neko ugledno platformo moraš uporabljati, ne, kot je, ne vem, recimo Interactive Brokers, ali pa sej za Revolut zelo veliko ljudi prav, da je čist v redu vstopna točka za tiste, ki hočejo pač imeti par delanca. Ne. Moj bratranc v Nemčiji ima tudi eno aplikacijo njihovo nemško in on prav, da dobiš prav PDF-ju papirje od delnice, podpisan vse, ta. Ja, sej to načeloma se mora zgoditi, moramo pa še to poudariti, da trgovanje z delnicami je tudi drugač obdavčen, kot je trgovanje s kriptom, oziroma tudi zaslužki, ne, če ti prodaš delnice, mislim, da delnico moraš holdat, ne, moraš jo imeti, mislim, da kaj je 5 let ali celo 10 let, ne vem točno, ampak neki let moraš ti v bistvu delnico držati, da ko jo prodaš, da nimaš tega davka od dobička. Glede kripta pa itak bomo videli, kako bo to. Pravi zdaj 10%. Ja, to je nek predlog, ni še uzakonjen. Dejansko zdaj, recimo, če zaslužiš 100 jurjo na kriptu, si vržeš gor na banko, ti noben nič, ali kva? Ne. Ti moraš samo, ti v bistvu, seveda banka, ne, ti da zdaj, ker nekje 100 jurjo dobiš, bojo te sigurno vprašal. Če ti pokažeš, ne,
Edina stvar, ki je pomembna, ne, je, da ti znaš izvor pokazati. Ne. Zbrav, če ti rečeš, ok, sem uložil 5 jurjev, pa je to zdaj zrasel na 100 jurjev, možeš reči, ok, 5 jurjev sem dobil zato, ker ne vem, imam plačo. Te moraš pa pokazati, da si to dejansko na tej borzi prodal. Sprav, moraš imeti spisek iz te borze, ne. Sprav, jaz sem, ne vem, bitcoine po tej ceni prodal. In pol, ki si nakažeš, ja, trenutno v Sloveniji to ni obdavčeno. Časi današnji so res kriza, sprav ta korona pa to. Ti si za znanost, pa to kratko vprašanje, cepljenje, ne cepljenje. Kaj si ti misliš o tem, kaj se dogaja danes? Da se v bistvu ljudje med sabo kregajo, družine se kregajo med sabo, kar tega ni obstajal prej. Vedno si prej pobegnil družino v neki, kako bi rekel, zatočišče danes, pa mlade, stare generacije, vojna glede tega. Kaj si ti misliš o tem? To je nek širši pač družben problem, pa problem tega časa, v katerem smo, zato ker neka hipoteza je bila, ne, da če bodo ljudje imeli dostop do informacij, potem se bojo znali boljše odločati. Ne. Ampak problem današnjega časa je, da imaš preveč informacij, pa ne znaš. Spravo, vsak ima zaradi interneta možnost šeti neke informacije, ki niso nujno prave. Zato je danes ljudem težko v bistvu filtrirati, ne, ker je tak velik stream informacij, in ugotoviti, kaj so resnične, pa kaj so prave informacije. Tako da živimo v neki taki dobi, tako da mora si vsak sam najdeti neke vere oziroma se nekako probati izobraziti o tem, kaj je res in kaj ne. To pa seveda narediš tako, da bereš knjige, ne? Da bereš zgodovino, da se pač učiš na tem, kaj je že bilo, kaj je človek že vse doživel, ker pač zgodovina se načeloma ponavlja. Kaj se tiče znanosti, lej, pa če smo pač šli pa teh cepivih, dejstvo je, da zaradi cepiv je velik, nas je danes živih, ne, ker smo kot otroci bili cepljeni, tako da cepiva sama po sebi niso nujno slaba, nisem pa zato, da se nekoga sili v to. Ne, ne se pač vsak odloči, kukor se hoče osebno, kar verjame, da je za njega dober. Sem pa ja kot nek podpornik znanosti, ne? Oziroma nekdo, ja, ki je tudi matematik, pa vedno pravim, da znanost pa tehnologija je neka edina prava pot, da mi si mi izboljšamo kvaliteto življenja. Ne? Ker že to, da mi dva to danes kle snemava, veš, takole, ne? Da se nekaj neki dobiti, pa to je čudež v bistvu, ne? Da lahko to. Jaz isto mislim tako, kot si ti rekel. Jaz mislim, da se vsak človek mora zase odločiti, kaj si on misel. Absolutno ne podpiram nobenega siljenja, niti nobenih sankcij, niti nič. To je bil naš kratki podcast. Andrej, P, bomo videli, kva ta P pomeni. Škraba, hvala ti, ker si se odzval na ta pogovor. Tako da, če poznate kakšnega gosta, zanimivega, da bi ga povabil, dajte prosim spodi napisati komentar. Andrej P. Škraba, pojte obiskati njegovo astra.si, a ne? Portal za vse tiste, kateri matematika ne gre. To boste videli zanimivost, v bistvu tam imaš vse. Prav pogledal sem tiste stvari, ki meni niso šle. Kva so bili že vlomki, te so mi, vlomki so me ubijali. Res. In se pravi astra.si, pofollowite njegov Instagram, bo kakšen dober nasvet dol glede kriptovalut, lahko bi kakšen insiderski takole vrgo tudi meni kdaj kaj, a ne, dino kup to. Pa morava še furat kdaj tisto seto korso. Ja, se bova dogovorila. Jaz imam tudi rigo, no, dej mal, da vidimo, koliko si hiter v vseh teh 20-ih letih vožnje, bi mogel biti kar dost pred mano. Tako da to bi rad videl, no. Tako da hvala vsem za poslušanje tega podcasta, jaz pa Andrej vas pozdravljamo. Te še enkrat hvala, upam, da seš dobro imel in to je to od mene, Dinutja in Andreja. Ja. Ćao.